Izvajalec upa, da bodo dela zaključili do začetka kurilne sezone. To je sistem avstrijskega proizvajalca KVB, trenutno najmodernejši sistem v Evropi. Izpolnjuje vse evropske standarde, tako kot še dva druga proizvajalca, ti so pa najboljši. Naložbo delno financira Evropska unija, in sicer iz kohezijskega sklada. S tem je mišljeno, da bomo zamenjali celotno opremo, kotlovnice in s tem tudi gorivo. Po novem bomo kurili na lesne sekance. S tem naj bi stroške ogrevanja šole samo na gorivu zmanjšali za dve tretjini, pravi župan.